Živijo družba, Mitja tukaj. Zdaj v sklopu naše rubrike Zdravnik svetuje sem se odločil, da vam bom danes pokazal par trikov, kako se izogniti eni najbolj pogostih obrab sklepov, ki jo v fitness populaciji pričakujemo. To je pač obraba enega sklepa, ki ga mnogi med vas ne poznate. To je sklep, ki je del ramenskega obroča in je nad ramenskim sklepom. Imenujemo ga pa akromioklevikularni sklep. Temu mi kar rečemo AC sklep, da bo lažje za razumeti. Tukaj imam lepo na predstavitvi pokazan ta sklep, je nad ramenskim sklepom. To je ramenski sklep, v pravem pomenu besede. Ta akromioklevikularni sklep je pa sklep med akromionom, to je pač del lopatice, in ključnico. To je ta špička, ki jo imate vsi nad vašim ramenom in ki občasno tudi sigurno marsikdo od vas imel bolečine v tem sklepu. Tudi jaz osebno v fitness populaciji, tudi med samim treningom na fitnessu vidim pri fantih, ki delajo bench press, ki delajo kakšne vaje potege, težke potege, vaje za hrbet, da se primejo za ta sklep in jih ta sklep boli. Tako da bomo mi zdaj probali z Nejcem vam sam dati par namigov, kako se izogniti obrabi tega sklepa, ker roko na srce večinoma imajo ljudje v fitness populaciji seveda ta sklep obrabljen. Tudi jaz v praksi vidim, da praktično vsak, ki hodi na fitness, ima ta sklep obrabljen. Tako da, kaj gremo pogledati zdaj na fitness. Ok, zdaj se bomo osredotočili na ta naš AC sklep, ne akromioklevikularni sklep. To je sklep med ključnico in lopatico, to je sklep nad ramenskim sklepom, del ramenskega obroča. Če ste kdaj opazili koga v fitnessu, ki je delal bench press, težke teže, težke potege, težke veslanje, se je držal za ta sklep, je to, bolečine v tem sklepu. Ta sklep bomo imeli res vsi obrabljen, če se ne bomo držali določenih navodil, določenih trikov, ki jih bova zdaj z Nejcem pokazala, kaj morate paziti pri določenih vajah, da ne pride do obrabe tega sklepa. Največji problem pri tej vaji je, da večina ljudi naloži prevelike teže in posledično potem skompenzira to vajo z protrakcijo lopatice. In to v tem položaju, kakor zdaj Nejc kaže, je ta sklep, akromioklevikularni AC sklep, kar govori skozi AC sklep, je tako obremenjen, da lahko tudi akutno pride do hude bolečine. Tudi v praksi sem že to videl, lahko močno zaboli v tem delu, lahko tudi pride do natega ligamenta in se zelo izogibite tega položaja. Tako da morate fiksirati lopatice, jo držati v retrakciji in imeti lopatice ves čas v retrakciji. In tako je ta sklep varen in ne delate dolgoročne obrabe tega sklepa. Se pravi, zmanjšati samo težo bremena. Zopet podoben primer, samo da delamo z ročkami. Ta sklep v tem položaju je zelo obremenjen, AC sklep, kjer imamo lopatice v protrakciji. Se pravi, sklep je tled zelo obremenjen in imamo lopatico dati v retrakcijo, da ta sklep razbremenimo in zopet problem je predvsem prevelika teža. Treba delati z manjšimi težami in ne siliti lopatico v protrakcijo. Zdaj tudi pogost problem pri vaji za mišico trapezius je tudi prevelika teža. Že tukaj vidite, če spustimo in lopatico damo zopet v protrakcijo, nam tišči ramenski sklep in cel ramenski obroč tako močno dol, da je ta sklep res močno obtežen in obremenjen in lahko, če se dobro ne ogrejemo, pride tudi zopet do natega tega sklepa in hudih bolečin. Tako da zopet dobro se ogrejte pred to vajo in lopatice v retrakcijo in ne spuščati preveč ramena navzdol. In zopet ne prevelike teže.